Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. V tokratni oddaji Mura raba tur smo pozornost posvetili delu aktivnosti našega projekta, v okviru katerega smo razvili nov turistični produkt, željo, da v čezmejno regijo pritegnemo večje število obiskovalcev. V podporo programom vodnega turizma in povečanja privlačnosti letega smo v okviru projekta Mura raba tur organizirali več dogodkov. Med njimi festival vodnih doživetij, ki se je minuli konec tedna odvijal v Veržeju pri Babičevem mlinu. Spomnimo, da Televizija AS, vodilni partner v sodelovanju s projektnimi partnerji, turističnim društvom Monošter, ekosocialno kmetijo kot Slevina, samoupravo naselja Čretnik, samoupravo naselja Andovci in občino Šalovci, projekt Mura raba tur izvaja že od leta 2017. Projekt Mura raba tur združuje čezmejno regijo, Pomurje in Porabje, združuje 6 partnerjev, 3 na slovenski in 3 na madžarski strani. Traja zdaj že 4. leto, saj je bil zaradi korona krize podaljšan. Namen projekta je pa predvsem razviti nov čezmejni turistični produkt, ki povezuje med seboj 40 lokalnih turističnih ponudnikov, potem razvija programe konjeništva, vodnega turizma, pohodništva in pa kulturni turizem vezan na zgodovino Krucev. V okviru projekta smo obnovili karavlo v Čepincih, kjer stoji danes muzej Varuhimeje. Druga investicija pa je bila na madžarski strani in sicer obnovljen je bil kamp Akacva v Čretniku ob reki Rabi. Pod istim imenom Mura raba tur je nastalo več tematskih turističnih programov, ki so najmanj dvodnevni in ponujajo pač možnosti nočitev v naši čezmejni regiji. Ideje za izlete so primerne tako za družine, kot za posameznike, tudi za skupine. Predvsem smo pa vključevali te naše ponudnike mreže v te programe. Programe smo potem tudi ponudili agencijam, ki jih sedaj lahko tržijo in se pravi promovirajo preko svojih razpoložljivih virov. Ponudnikov, združenih pod omenjenim turističnim produktom, je 20 iz slovenske in 20 iz madžarske strani. Poudarek smo dajali predvsem manjšim ponudnikom, se pravi nismo vabili zraven nekih večjih hotelov, večjih turističnih magnetov, ampak manjše nastanitvene kapacitete, potem kake rokodelce, kake zanimive domače, ki pač izdelujejo neke domače produkte. Začeli smo tako, da smo jih privabili k udeležbi na motivacijske delavnice, kjer smo jim predstavili projekt in naše želje. Potem nadaljevanje je pa že šlo, tako da ni bilo tako zelo zahtevna ta naloga. In v bistvu obstaja želja, ponudniki se nam še vedno javljajo, da bi se radi še pridružili k naši mreži, tako da upamo tudi na nadaljevanje projekta in da bomo lahko te zadeve še razširili. Vodilni partner projekta Televizija AS daje zelo velik poudarek na samo promocijo projekta. Kot televizijska hiša imamo seveda tudi večje možnosti za to. Povezali smo se z mrežo večjih lokalnih televizij po vsej Sloveniji, zato naše oddaje in glas o projektu Mura raba tur se torej širi po vsej Sloveniji, pa tudi čez mejo. Oglašujemo na radijskih postajah, na spletu, tudi na družabnih omrežjih, tako da smo v bistvu zadovoljni. Zadovoljni pa so vsekakor tudi vsi pridruženi ponudniki. Lokalni ponudniki, ki so se vključili v našo čezmejno mrežo, se z veseljem udeležujejo naših dogodkov, ki jih organiziramo, vedno jih povabimo zraven, nekako so sprejeli to kot promocijo, veseli so tega sodelovanja, povezovanja, spoznavajo se, družijo se in to je pač velik plus. Pod okriljem projekta je do danes potekalo več dogodkov. Po Muri so popeljali ljubitelje fotografije, organizirali simpozij o krucih, več pohodov ob meji, čezmejne jahalne tabore, dneve konj in to na obeh straneh meja. Festival vodnih doživetij pa se je, kot rečeno, odvijal minulo soboto pri Babičevem mlinu v Veržeju, ki je prav tako član mreže lokalnih ponudnikov. Predstavitev turizma v deželi ob Muri. Torej, tukaj imamo stojnice, kjer se lokalni turistični ponudniki tudi predstavljajo. Predstavlja se tudi naš projekt Mura raba tur, predstavljajo se naši ponudniki,
Seveda tukaj ob Babičevem mlinu je to neka posebnost, kaj te že dolgo ni bilo nobenega dogodka in smo se nekako odločili tukaj pri Babičevem mlinu, da naredimo neki dogodek, turistični dogodek, kaj te vseeno je Babičev mlin neki turistični biser, ne samo v naši kraj, pa tudi širše in seveda treba na turizmu delati, kaj te turizem ima tukaj prihodnost in mislimo, da je to prava poteza, da nekako poskušamo poudariti ta turistični potencial, ki jih imajo te naše kraje ob reki Muri. Festival vodnih doživetij je bil dvodnevni dogodek. Danes prvi dan tukaj poteka tržnica lokalnih ponudnikov iz obeh strani meje. Potem smo pripravili poletne igre na in ob vodi, med njimi nošenje čolna, potem veslanje čez reko Muro in pa skakanje v žakljih. Potem imamo tukaj še kulturni program in pa predstavitev projekta Mura Rabatur. Drugi dan dogodka pa bo namenjen potem dejanskemu doživetju reke. Organiziramo namreč spust po reki Muri, po delu vodne poti. Namenjen pa je vsem udeležencem, ki pridejo vsem na dogodek, ki so se prijavili preko razpoložljivih kontaktov oziroma slučajnih mimoidočih. Poskrbljeno je bilo tudi za kulinariko. Partnerji iz Slovenije so namreč pripravili bograč, iz Madžarske, natančneje iz Čretnika, pa njihov tradicionalen ribji paprikaš. Kot pravi direktor televizije AS, oboji veliko prispevajo k samemu projektu. Skozi projekt smo kar, bom rekel, zacementirali sodelovanje, si pomagamo, izmenjujemo izkušnje, si izmenjujemo različne te turistične programe, si pomagamo drug drugemu privabiti čim več turistov in mislim, da ta današnji dogodek gre v to smer, da bi res to našo tudi čezmejno pokrajino, ki jo imamo med Muro in Rabo, prikazali čim bolj turistično in čim bolj zanimivo, da bi turisti prihajali čim večjem številu k nam in pustili pri nas tudi kakje evro. V projektu je na mačarski strani tako pred dvema tednoma zaživel veslaški klub Čretnik. Wir haben ein Campin in Čretnik, in diesem Dorf. V Čretniku smo že imeli obstoječi kamp Akacva, ki smo ga v okviru projekta obnovili oziroma posodobili. Ob tem pa smo kupili še 8 kanujev za vso ostalo potrebno opremo za veslanje in tako ustanovili veslaški klub Čretnik. Sedaj pričakujemo različno organizirane skupine, tudi šolarje v okviru ekskurzij in seveda družine, ki bodo pri nas lahko doživele lepo izkušnjo. Vsekakor pa smo v okviru projekta prvotno želeli spoznati dobre prakse partnerjev iz Slovenije in jih prenesti na našo stran. Torej, da bodo izleti na reki Rabi postali bolj priljubljeni in bomo na tak način v naše kraje privabili čedalje več turistov. Na festivalu vodnih doživetij v Veržeju so se predstavljali številni lokalni ponudniki s svojimi dobrotami in rokodelskimi izdelki. Eden takšnih je Koloman Gomboc, pletarstvo Kalman iz Polane, ki se s to zanimivo obrtjo izdelovanja tradicionalnih pletenih izdelkov iz šibja ukvarja že več kot desetletje in je eden izmed 40 ponudnikov v okviru mreže Mura Rabatur. Takši projekt je vsekakor fest pozitiven in jaz ga pozdravljam, pa tudi mislim, ka vsi drugi kelek smo se pogočavali, sicer rokodelcev nas je v Prekmurci fest malo, ko bi nucamo eno takšo krovno organizacijo, štera bi to v Prekmurji povezala, ne samo rokodelce, tudi turistične delavnosti, kako so kmički turizme, pohodništvo, kolesarstvo, vse fele te stvari, to, ka sami, eden sam ne mre nič napravite. Če da nas več, če mu vkup držali, je lepše. Hitrej leko uspemo, pa hitrej leko nekaj napravimo z toga. Iz Bakovec pa prihaja Bakovka. Mi ponujamo glavno izdelke iz sivke, imamo tudi nekaj izdelkov iz žajbla, sladkega pelina. V glavnem naš nasad je v Bakovcih, pri starem Lukačevem mlinu, kjer imamo okrog 15 tisoč sadik sivke, pa okrog 3 tisoč sadik žajbla in sladkega pelina. V glavnem naši izdelki so eterična olja, se pravi iz žajbla, sivke in sladkega pelina, pa hidrolati iz teh sestavin. Poleg tega pa imamo tudi, ponujamo vrečkice polnjene za sivko, pa med, akacijev med, v katerem smo potem namakali cvetove sivke. Veseli smo, ko smo se pridružili projektu Mura Raba,
ker mislimo, da je to edini način, da se ti mali ponudniki pač lahko uveljavijo, ker drugače sama promocija veliko stane, če se sam hočeš nekje promovirati. To pa je idealna priložnost, da smo pač predstavili svoje izdelke na razno raznih prireditvah, sejmih in pozdravljamo to, ta projekt Mura Raba. Babičev mlin je čudovita lokacija za take in podobne dogodke. Babičev mlin stoji ob reki Mure, se pravi na desnem bregu reke Mure. Stoji že od 1912. leta, se pravi je že dolgoletna tradicija. Naslednjo leto je 110 let, s tem, da sem jaz tretja generacija. Pred mano je imel mlin dedek, moj oče pokojne in sedaj jaz. Mlin še je vedno delujoče, s tem, da trenutno vodno kolo stoji, ker je polomljeno in pričakujemo, da mu ga v času dogledna obnovili in popravili, da bo se vrtelo nazdaj naprej, s tem, da je mlin možno obiskati od ponedeljka do sobote od 8. do 16. Kot pravijo pridruženi lokalni ponudniki, je projekt Mura Raba Tur zelo pomemben ravno zaradi povezovanja manjših turističnih ponudnikov. Zdi se mi zelo pametno, da se med sabo vsi povezujemo, ker eni smo zelo majhni in ta projekt nas zelo povezuje z levega in desnega brega, tudi čez mejno in lepo je, da mi to manjše skupaj stopimo in sodelujemo. Festival vodnih doživetij se je odvijal še dolgo v popoldan, ko so se številne ekipe potegovale v razno raznih vodno obarvanih igrah. Partner je projekta Mura Raba Tur pa v naslednjih tednih čaka še kar nekaj aktivnosti. Vse do konca avgusta nas čaka še nekaj predstavitev projekta na območju izven projektnega območja v Avstriji, potem na sosednjem Hrvaškem in pa na Madžarskem. Z namenom predstavitve čezmejne regije med Muro in Rabo kot turistične destinacije s številnimi možnostmi za aktivno preživljanje prostega časa, smo v okviru projekta Mura Raba Tur izvedli študijski turi za novinarje različnih medijskih hiš. Ti so že ali še bodo skušali na podlagi osebnih doživetij regijo približati potencialnim obiskovalcem in seveda širši javnosti. V sklopu projekta Mura Raba Tur, ki se izvaja v okviru programa sodelovanja Interreg Slovenija-Madžarska, so se udeležencem na študijski turi po Pomurju in Porabju predstavila doživetja čezmejne regije. Novinarje iz Gorenjske televizije, Radija Murski val, Revij Horizont in Digitalna kamera, dnevnega časopisa Slovenske novice, tedenskega časopisa Vesnik ter dvomesečnika Turistične zveze Slovenije Lipov list so na dvodnevni terenske ekskurzije spoznavali pestrost lokalnih ponudnikov ter čezmejno povezovanje leteh. Prvi dan so obiskali mesto Murska Sobota, se seznanili s tradicijo pletenja izdelkov iz vrbovih šip, doživeli izbruh goričkega vulkana ter se ostavili na ekosocialni kmetiji kot Slevine v Prsenjakovcih ter v Čepincih pri obnovljeni karavli z muzejsko zbirko in razstavo o graničarjih. Projekt kreiranje in plasiranje novega čezmejnega produkta aktivnega turizma kot integralnega dela sodobne turistične ponudbe med Muro in Rabo je predstavila Natalija Goston, projektna koordinatorka. Kot že izhaja iz samega imena projekta, zaobjema naše območje delovanja to čezmejno regijo med rekama Muro in Rabo. Osnovni namen projekta je bil vzpostavitev novega turističnega produkta, ki bo temeljil na štirih programih, to so konjeništvo, pohodništvo, vodni turizem in pa kulturno-zgodovinski turizem. S ciljem povečanja števila obiskovalcev v tej čezmejni regiji,
ta namen smo združili 40 lokalnih turističnih ponudnikov, ki se nekako skladajo s temi programi, ki smo si jih zadali. Pripravili smo 10 različnih tematskih turističnih programov v obliki nekih izletov, ki so najmanj dvodnevni, tako da smo s tem tudi zagotovili neke nočitve v regiji. Pravi, regija nudi veliko možnosti za aktivno preživljanje prostega časa, promoviramo oziroma izpostavljamo jahalni turizem, potem spuste z raftčolni po reki Muri, Skanuji, po reki Rabi, potem pohodništvo po graničarski mejni poti. Imamo obnovljeno karavlo v Čepincih z muzejsko zbirko Varohimeje, kjer je prikazano to življenje obmejnih varohov, kamp obnovljen ob reki Rabi, kjer se lahko potem tudi skanuji, spustite po tej reki. Vabljeni v Pomurje in v Porabje. Drugi dan študijske ekskurzije se pričel z ogledom term in wellness centra v Monoštru v družbi generalne konzulke Republike Slovenije v Monoštru Metke Lajnšček. Torej, naš konzulat, generalni konzulat Republike Slovenije v Monoštru je že več kot 20 let in je bil ustanovljen predvsem z namenom, da pomaga in podpira tukajšnjo slovensko skupnost pri uveljavljanju njenih interesov, da jo spodbuja, da ji pomaga pri ohranjanju jezika, slovenske kulture in narodne identitete. Tako da na tem področju smo skupaj s slovensko skupnostjo zelo aktivni, organiziramo dogodke, jo motiviramo, da se pridruži, da tudi sama čim bolj aktivno ohranja torej to slovenstvo na tem območju in jaz jo moram pohvaliti, da dejansko kljub svoji majhnosti, ker porabski Slovenci so naša najmanjša slovenska skupnost, je ta skupnost zelo aktivna, ima številne programe, torej vsak konec tedna se nekaj dogaja v enem od porabskih naselij, tukaj strnjeno živi torej v 7 porabskih naselij v Monoštru in kultura je tukaj, slovenska pesem, beseda je v tem smislu živa, kar zadeva porabščino je tudi še vedno, jo predvsem starejše generacije govorijo samo porabščino, medtem ko se v osnovnih šolah, torej dvojezičnih osnovnih šolah uči knjižni slovenski jezik, tukaj si prizadevamo, da nekako povežemo to porabščino in knjižno slovenščino, zato ker v umestnem času, torej ko v preteklem sistemu, bom jaz rekla, ko je bilo porabje tukaj nekako zaprto, izolirano, za železno zaveso in ni bilo zaželjeno, da se govori slovensko, so ti porabski Slovenci nekako uspeli ohraniti to porabščino in potem se je v mestnem času ta medgeneracijska vez nekako pretrgala, jezikovna vez in zdaj vse skupaj oživljamo. Oživljamo tudi s pomočjo slovenskih mentorjev, ki prihajajo v porabje, ki pomagajo kulturnim skupinam, potem s pomočjo slovenskih učiteljev, vzgojiteljev, ki prav tako prihajajo v dvojezične šole in vrtce. Naš konzulat pa poleg tega, da torej spodbuja to skupnost, pomaga pri krepitvi teh čezmejnih odnosov, to čezmejno sodelovanje je tudi zelo pomembno, čezmejni projekti, da se druži prebivalstvo z obeh strani meje, tudi zato, da se poglabljajo dobrososedski prijateljski odnosi, da se medsebojno spoznavajo Slovenci, Madžari in da se torej tudi krepi na ta način slovenska beseda tukaj in da se daje podpora porabskim Slovencem, tako da dejansko naš konzulat se aktivno vključuje v vse te projekte. Sicer je naša jurisdikcija oziroma pristojnost širša, sežemo do Sombotela in Zalagerskega v obe obmejni madžarski županiji in tudi v tem smislu si prizadevamo za okrepitev, promocijo Slovenije in za vsestranski razvoj tega sodelovanja. Nadaljevanje potepanja in spoznavanje porabja je zobsegalo obisk in ogled kampa in žganjarne v Čeretniku. Novinarji pa so si ogledali tudi čajno hišo in mali Triglav v Andovcih. Iz porabja je udeležence podvodila nazaj v Slovenijo, skoraj da povsem ob reko Muro, kjer so si v Bakovcih ogledali nasad sivke ter spoznali blagovno znamko Bakovka in izdelke iz sivke. Popodanski čas je bil namenjen spustu po reki Muri od Babičevega mlina v Vržejo do Tinekovega broda na Gornji Bistrici. Zaključek dvodnevne zgodbe v prijetni družbi, z novimi spoznanji ter ob že pregovorni gostoljubnosti ljudi, ki žive med Muro in Rabo. V svetu, ki zagotavlja popoln odmik od stresa in vsakdanjega vrveža.
Spoštovane gledalke in gledalci, hvala, da ste nas spremljali. Do prihodnje in hkrati tudi zadnje oddaje Mura Raba Tur se od vas poslavljamo. Nasvidenje.